Niti z eno besedo nisem v svoji uvodni predstavitvi zagovarjal Madurovega režima. In ga ne. Opozarjam pa nek drug problem, ki pa je zelo resen. In ki kaže pravzaprav na dvoličnost te vaše argumentacije. Zunanji minister, govorili ste seveda o revščini, lakoti, humanitarni krizi, izseljevanju, pismih Slovencev, ki živijo v Venezueli, stanju človekovih pravic, pa če so dotaknem samo treh zadev. Ne? Zdaj, stanje človekovih pravic je katastrofalno, nekako tako ste povedali. Kdaj je nazadnje Slovenija protestirala proti dogajanjem v Saudski Arabiji? Kdaj ste tako ostro in odločno stopili proti režimu v Saudski Arabiji, ker vemo, kakšno je dejansko stanje človekovih pravic. 250 je političnih zapornikov, ste dejali. V Turčiji je v tem trenutku več kot 30 tisoč političnih zapornikov. Kdaj je nazadnje Slovenija v mednarodnih forumih protestirala proti temu, kar se dogaja v Turčiji. Dalje, humanitarna kriza pravite, neizseljevanje in podobne zadeve, lakota, revščina, motena oskrba z osnovnimi življenjskimi sredstvi. Ali se je slovensko zunanje ministrstvo ali vlada odzvalo na to, kaj se dogaja v Izraelu? Nedavno je bil Izrael oziroma poteze v času poletja 2015 v bistvu obtožen v poročilu Komisije Združenih narodov kot kršitev človekovih pravic oziroma kot kršitev mednarodnega prava. Niti besedice nisem slišal z vaše strani. Ne? In to je ta dvoličnost, o kateri govorim.